Pa mislim, da ne. Isto tako kot za vsakega tekmeca, video analiza, dober trening pred tekmo. Pa ne smemo jih podcenjevati, ker smo že lansko leto videli, če pridemo bolj na Hojla Dri, da je lahko hiter štala. Pa, nič posebenega, Feldkirch je sicer bolj pri dnu lestvice, ampak ima par kakovostnih posameznikov, tako da se bo treba na njih pripraviti, pa jih čim bolj onemogočiti. Za Kitzbühel pa isto, video analiza pa predvsem dober počitek, ker je tekma že naslednji dan.